Dobrodošli v rubriki Vrtinec poezije knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka. Polijem te z vinom, ti ga nekomu fafaš med igrali. Polijem te z vinom. Počasi se dvigamo nad oblake. Igramo se skrivalnice in se nikoli več ne najdemo. Polijem te z vinom. Sekunda je samo sekunda. Leto je samo leto in naše kosti so zdaj težke. Polijem te z vinom. Bojim se vsega, kar nismo zapisali v nebo, zarisali v zemljo in pod naše jezike. Polijem te z vinom. Preleviš me na bok in me ljubiš v terici z laježem potepuških psov. Polijem te z vinom. Ne spomnim se dobro naših večerov in zakaj smo si bili takrat tako zelo blizu. Ne pomnim več naših načrtov, kakšne barve so bile naše ustnice in kateri tobak smo si tlačili v rizle. Zagotovo je moralo biti lepo, zagotovo je moralo boleti. Polijem te z vinom. V belilo mi padajo naši dnevi, naša drobna pripadanja in obljube, ki jih radi izrekajo najstniki. Prosim, ne zameri mi, če več ne pomnim, zakaj ti je takrat toliko pomenilo, da sem spal v tvoji postelji in ti pihal po trebuhu, ko te je prežemala slabost in si želel samo še iti nekam daleč. Nihče ne sprašuje, nihče nas ne išče, dnevi se zlomijo sami vase, kolena postanejo trhla in dlani hladne, polijem te z vinom. Noč za sekundo prekrije lepljiva belina. Zvezde nad nami so že davno umrle. Iz žepa streseš zelenje. Jutro se izvije iz naših superk.